Pozdravljeni v dogodkih. Danes jih namenjamo včeraj končanemu sejmu Agra. Z ministrom za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Dejanom Židanom se je pogovarjal Marjan Mavčec. Gospod minister, še enkrat dober dan na sejmu Agra. Pogovarjava se na vašem rezervnem položaju, bi rekli v vojaškem žargonu. Ta pisarna je tista, ki jo zasedete vedno konec avgusta. Sem pride tudi vaša vojska, torej uradniki ministrstva. Zanimiva je ta pisarna oziroma ta paviljon. Vaša ocena? In ta pisarna je odprta zjutraj od 8:30, pa zvečer, dokler se sejem ne zapre in je večinoma zelo polna. Zdaj, moja ocena je pa naslednja, če dam oceno sejma. Letos je na nek način bil sejem presežkov. Ne gre za to, da je bila gostja Kitajska, ki kljub vsemu ima 1,350 milijona ljudi. Presežek je v bistvu število razstavljavcev. In tisto, kar je mene pa navdušilo, da ni bilo v bistvu neke pasivnosti zaradi hudega pritiska, pod katerim je kmetijstvo. Res je zelo težko to, kar se nam letos dogaja, od pretoplega morja do pretoplega gozda, suhih smrek, do tega, da imamo suše, žled, točo. Vse to je enostavno sprožilo neko energijo, da se enostavno preverjajo, ali rešitve, ki trenutno imamo, ali so dobre, kaj je možno narediti, da bi se hitreje izvajali in a je potrebno še kaj korigirati na vseh področjih. In to mene veseli, torej ni več pasivnosti, vemo, da je težko, je pa samo zavest, iščemo rešitve, nekatere smo našli in to že realiziramo. Če obenem dodava, kakšna je vizija za naprej, kaj boste počeli na prihodnjem sejmu? Uspeli smo se dogovoriti pred nekaj dnevi na zelo zanimivi način. Mladi kmetje slovenski, ki predstavljajo Zvezo slovenske podeželske mladine, so imeli na obisku predsednika evropskih mladih kmetov. Je iz Belgije, ima pa zelo zanimivo ime. Ime je namreč Janez in ni Slovenec. Bil je presenečen, da v Sloveniji znamo njegovo ime pravilno izgovarjati, seveda napisali se čist drugače in je postal navdušen nad Slovenijo in zelo hitro smo dosegli dogovor, da naslednjo leto bomo živeli na sejmu v duhu mladih. Torej, kaj narediti, da bo mladi lahko naredil več na svojem podeželju? To bo usmeritev sejma. Istočasno pa smo tudi dogovorili, da bo naslednje leto ministrska konferenca mogoče še bolj pomembna kot letos. Govorila bo o vlogi mladih, o pomoči mladih, o pomoči, ki jo mladi lahko dajo kmetijstvu in podeželju, tako da povabljeni bodo drugo leto ne samo kmetijski ministri, ampak kmetijski ministri z zahtevo, da zraven pripeljejo tistega, ki predstavlja mlade v njihovi državi. Kako je bilo z ministri? Veliko jih je bilo, stopili ste skupaj, tudi vi. Veliko je bilo pričakovanje pač tudi od skupnega srečanja ministrov in predstavnikov Kitajske. Kaj smo v resnici realno dobili od tega sodelovanja, od teh obiskov? Bili so trije različni nivoji. Že v četrtek so potekala bilateralna resna srečanja. Jaz sem imel srečanje, cel dan sem v bistvu bil skupaj z kitajskim ministrom, gospodom Hanom Fang Chujem. Isti dan sem bil kar dosti skupaj tudi z predsedujočim kmetijskim ministrom, to je estonskim kmetijskim ministrom. Namen srečanja z kitajskim je bil, da pogledamo, kaj je potrebno narediti, da bi še pospešili sodelovanje. Kitajska pa se zaveda, da ko mi gledamo sodelovanje s Kitajsko, gledamo pospešitev izvoza in nam tu pomagajo. Ne nazadnje, tudi zaradi dobrega sodelovanja je skupni lanski izvoz, ne samo hrane, zlasti drugih stvari, strojnih in drugih elementov, se povečal skoraj za 84%. In zelo mi je bilo všeč, ko je sam kmetijski minister Han zelo dobro definiral. Povedal je, vi imate seveda premalo proizvodnje, da bi nas nahranili, če bi bili mi lačni. Mi niti enega njihovega mesta ne moremo nahraniti. Tudi nobene potrebe ni, da na Kitajsko izvažate proizvode za nizko ali neko poprečno ceno, ker je že logistika predraga. Imate pa vrhunske proizvode, proizvode, ker znate trajno držati visoko kakovost in imate visoko ceno. Pravi, mi pa imamo ob tej milijardi nekaj prebivalcev, več kot 10 milijonov, verjetno 15-20 milijonov ljudi, ker jim več cena hrane ni pomembna, ker imajo tako visok življenjski status. To ne bo vaša ciljna skupina, mi pa vam lahko pomagamo, da odpiramo vrata,
in da hitreje sproščamo uvozne ovire. Mimo grede, istočasno z njim je bila tukaj tudi delegacija inšpektorjev, ki so preverjali naš čebelarski sektor, bili so zadovoljni. Tisto, kar pa tudi meni pomeni, minister je pristal, da se je tudi posamično slikal z vsemi predstavniki, direktori podjetij, ki že izvažajo ali želijo izvažati. Namreč na Kitajskem pa to, da naš direktor, ko prodira na kitajski trg, lahko pokaže sliko z ministrom, njim to pomeni, da je to pa resen partner iz Slovenije. Strinjam se z vami, da je bilo tu nekaj pomembnih premikov ali preskokov, recimo ravno v zvezi s tem. Ne? Če bi pred leti kdo rekel, glejte, ne izvažajte nečesa, kar je po ceni, bi ga gledali čudno ali kregali. Ne? Zdaj je osnova oziroma usmeritev Slovenije, da bomo izvažali tisto, kar je drago in kjer bomo res zaslužili. In tukaj je zanimiv primer slovenskih vinarjev. Oni so prvi poskusili že pred 10 leti, hodili so na sejme in prvi sejmi so bili takšni, da so se vračali poklopani nazaj domov. Niti stroškov poti niso pokrili. Sedaj pa so oni izrazito ugotovili nekaj, kar je generalno navodilo za vse, ki želijo izvažati na Kitajsko. Prvič, moraš biti stalno prisoten, sistematično prisoten in dobiti prijatelje. Drugo, na Kitajsko izvažaj samo tisto, kar imaš visoke kakovosti več let zaporedoma. Torej, ne izvažati nekaj, kar je letos kakovostno, drugo leto pa poprečno, ker boš kupca razočaral. In ne izvažaj vsega, kar proizvajaš. Sam pogledaj, kaj imaš tistega, kar imaš nekaj večje količine in to ponudi. In recimo ena od slovenskih vinskih kleti, ki je zelo uspešna, to so Goriška Brda, je samo letos v prvi polovici letošnjega leta povečala za 60% lanski celokupni izvoz vin, pa lansko leto so bili rekordni in oni izvažajo samo še draga vina. In tu je še en preskok. Ne? Mi smo ugotovili, da je ta izvoz najboljšega, dragega, dobrega, pravzaprav enako pomemben tudi za domači trg, ne? Če vključiva recimo izbrano kakovost, torej izdelki, ki so izdelani in predelani pri nas, potem se to povezuje in zaokrožuje. Tako je, torej kakovost povsod. Končam pa za tujim trgom na ta način, to, če naš proizvajalec hrane uspe na tujem trgu, je bolj močan tudi doma. To pa zato, ker na tuj trg ne izvaža, zato ker kupec želi kupiti slovensko, ampak ker želi kupiti zelo kakovostno. In potem tudi to, ta način razmišljanja proizvodne hrane prenaša tudi k nam. Izbrana kakovost Slovenije pa se je že v letu dni izkazala kot pomemben projekt zato, ker izpolni pričakovanja nas kupcev. Recimo tudi jaz osebno, ne kot minister, kot Dejan Židan, kot posameznik ima družino in hoče svoje družine najbolje, jaz dejansko želim, da je poreklo hrane slovensko, tudi surovina. Izbrana kakovost to omogoča. Jaz želim, da so uporabljeni čim strožji hrane, kriteriji za proizvodnjo hrane, tudi strožji, kot so splošno veljavni. Izbrana kakovost to naredi. In jaz želim še več kontrol. Jaz skrbim za varnost in za zdravje svoje družine, tudi na ta način, da želim res imeti varne produkte. In izbrana kakovost ima poleg vseh kontrol, ki so državne, pa tudi na ravni proizvajalcev, še dodatno kontrolo, to je kontrola akreditacijske hiše. Še nekaj se je zgodilo ob tem, ne? Da bi bili Slovenci povezani, nam ne gre najboljše, ampak tu, če zdaj pomisliva ravno na mlekarje, ki so se morali povezati, da so prišli v sistem izbrane kakovosti, pa na mesno panovo, ne? Tu sta dva pomembna preskoka. Od zadaj se tudi absolutno se strinjam z vami, pa tudi razmislek, koliko časa smo za to potrebovali. Dost težko smo se pogovorili, na trenutke tudi izgledalo, da pogovor in dogovor ne bo možen. Mi recimo bi takšen sistem morali spostaviti že vsaj 3 leta pred vstopom v Evropsko unijo. Vendar bolje je sedaj, kot pa nikoli. In izkazalo se, da če se pa vlaga dosti časa, energije v dogovor v Sloveniji, da se vse te nevladne skupine, ki se morajo dogovoriti, ker samo takrat je projekt trajnostni, če se dosti energije vlaga, na koncu prije do dogovora. In to je nekšna usmeritev, ki je za kmetijstvo nova. V kmetijstvu, v slovenskem kmetijstvu je preveč prepirov. Vsak želi delati sam, nobenega povezovanja, ne, oziroma premalo povezovanja, tako med kmeti, kakor tudi med kmeti, industrijo in trgovino. Z izbrano kakovostjo pa smo dokazali, da se da. Še nekaj pomembnega se je zgodilo, podnebne spremembe so tu in zdaj jih priznavamo vsi. Ne? Pred leti so nekateri opozarjali, drugi ne verjeli, zdaj, dobro, ameriški predsednik jim verjetno še ne verjame, morda si je zdaj premislil v zadnjem orkanu, ampak ne samo, da se zavedamo, da te spremembe so tu, imamo vendarle tudi neke konkretne načrte. Ja, dobra novica je, da je ravno v času tega sejma na dopisni seji vlada sprejela tudi program za nove namakalne sisteme do leta 2024. To je dost operativen program, ki ga zdaj začenjamo v praksi že izvajati.
Mi smo sicer ravnali že kakor, da bi ta program bil sprejet v začetku leta, ker smo morali dobiti še neka soglasja, okoljska in podobno. In se bomo prilagajali. Ampak ravno to prilagajanje, ki ga sedaj kmetijstvo razume, mi preusmerjamo svoje cilje, preusmerjamo tudi denar. Recimo, v začetku naslednjega leta bomo imeli razpis, na katerega nihče ni računal pred dvema letoma. To je 15 milijonov za oroševanje, torej kot borba proti zmrzali. Pred dvema letoma ni bilo nevarnosti zmrzali. Torej, v zadju se hitro prilagajamo, ugotavljamo pa še nekaj. Ne? Vkolikor bomo kmetici edini, ki se bomo prilagajali, bo to prilagajanje počasnejše in manj učinkovito. Sedaj pa res nujno potrebujemo program prilagajanja klimatskim spremembam na ravni države, ne več samo sektorskega. Saj kot sektor mi že delamo, vlagamo denar, če bi imeli pa skupnega državnega, bi pa se med sabo programi pokrivali in bi bilo cenejše in bolj učinkovitejše. Če se vrnemo k temu aktualnemu namakanju, zdaj slišali smo, denar za to je zagotovljen, v bistvu ni posebnih težav, da se ga lotiš. Zakaj se ga ne? Nekaj časa enostavno ni bilo zavedanja, saj so bile suše. Ampak po drugi strani vsaki namaka tudi ve, da tudi za namakanja so pa stroške, ne samo za operativno, so neki stroški elektrika pa deli za zadrževanje, ampak tudi investicijske stroške. Namreč potrebno je pa občasno tudi večje, draže stvari zamenjati. In mogoče ni izgledalo tako zelo potrebno, pa še preveč je bila miselnost, če pa kaj narobe, bo pa pomagala država. Sedaj pa vemo naslednje, tudi ko država pomaga, lahko samo zelo omejeno pomaga. Če pogledamo pri zmrzali, ki je bila huda, bomo dali kmetom enkratno pomoč, ampak to bo samo 20% ocenjene škode. Dali bomo tudi ugodne kredite, pa davke odpisali, vendar kljub vsemu je potrebno še nekaj narediti, torej zavedanja med kmeti, ki pa morajo dati soglasje, da pride do namakalnih sistemov, je več. Končno imamo tudi dokumente, ki točno kažejo, kje je vodni vir, kako narediti, koliko namakati. Zanimivo pa je, da je mogoče še najlažje zagotavljati denar za to, ker mi denar zagotavljamo iz programa razvoja podeželja. Zdaj je zagotovljeno denarja za 3000 hektarjev novih namakalnih sistemov, pa za obnovo nekaterih starih. Kolikor se pojavi recimo možnost še za dodatnih 1000 ali pa 3000, mi tudi ta denar lahko zagotovimo delno iz spremembe prioritet, to mi lahko letno spreminjamo, delno pa tudi iz posebnega zemljiškega sklada, ki ga zbiramo iz spremembe namembnosti in že pri Vogrščaku smo se odločili, da bomo en del tega denarja namenili tudi za akumulacije. Pri podnebju na boljše najbrž ne bo šlo, na slabše pa kaže tudi v novem obdobju kmetijske politike, obeta se manj denarja. Vi sicer že protestirate, koliko vas podpirajo kolegi? Sedaj vsi nam govorijo iz Evropske komisije, tako tudi dokumente pišejo, tudi posamezne države, da kjer odhaja Velika Britanija, da bo manj neto denarja v Evropi, in tudi zato, ker so nove prioritete, kot je varnost, tudi sociala, tudi okolje, da se bo denar jemal v kmetijstvo in to govorijo ali 5%, 10% ali pa 20% ali celo drugačne odstotke. Po mojem mnenju je to napačno razmišljanje zato, ker kmetijstvo je pod novimi udari. To so nove težave. Ni potrebno, da govorimo diplomatsko izzivi. To so težave, to so hude težave. Klimatske spremembe so tukaj in vsako leto povzročajo večjo škodo. Prilagajanje klimatskih spremembam ne poteka za sprejemanjem resolucij, spremembo zakonov ali strategij. V bistvu je prilagajanje so veliki investicijski vložki, zato je potreben denar. In zato sem tudi jaz, pa tudi moji kolegi ministri v drugih državah, že zelo jasno govorimo, hrana je strateška, mora ostati, težave zaradi klimatskih sprememb so velike. Prosim, lepo ne razmišljati, da boste zmanjšali denar sedaj, ko ga potrebuje kmetijstvo celo več. Če preskočiva na malo bolj osebno raven, kako se pogovarjate s kitajskim ministrom, pa zdaj ne mislim toliko jezika, o čem se pogovarjate, kaj pravzaprav gledate, pa koliko ta osebni odnos, ne, vi ste govorili tako rekoč o prijateljstvu, koliko ta osebni odnos potem pomaga tudi pri političnem delu? Zdaj, ko se pogovarjam z drugimi državami, je seveda pomembno, da me naučijo njihovo kulturo in način njihove komunikacije. Zdaj pri Kitajcih nekaj je bilo samo ušto, nekaj sem se moral sam naučiti, nekaj so me pa tudi naučili, je nekaj takole. Ne? Ko potekajo prvi pogovori, se ljudje spoznavajo. Dva dobra kitajska prijatelja, eno je minister, drugo je pa celo podpredsednik vlade, sta mi rekla, da sta odkrila mojo dušo. To, ko
oni rečejo, odkrivamo tvojo dušo, v bistvu odkrivajo tvojo posebnost in potem čez čas se odločijo, ali ti zaupajo, ali pa tudi ne. To je en proces, ki ga je potrebno pač izpeljati do konca, včasih traja več let, včasih se zgodi zelo hitro in naslednji korak je potem pa neko večjo sodelovanje. Zelo zanimivo recimo pri kitajskih uradnih razgovorih naslednje. Ko se uradni pogovor začne, če jaz obišem recimo kitajskega ministra, ima prvo na razpolago minister čas 5, 10, 20 minut, potem pa njegov gost, recimo jaz. Če bi končala, da on govori in jaz govorim in končala pogovor, bi to bil dokaz, da niso odnosi takšni, kot morajo biti. Če ponovima še enkrat, da govori kitajski minister in še jaz, in tu zaključimo razgovore, potem lahko obkljukamo in rečemo, med državama in med obema ministroma je dobro razumevanje. Ko pa pridemo do tega, kar pa smo prišli, recimo sedaj za Kitajci, ko se ta zadeva naredi, minister, od tu začnemo pa klepetati, to je pa na kitajskem neki najglobji znak spoštovanja. In recimo, jaz sem kar dosti klepetal s kitajskim ministrom, tudi s podpredsednikom vlade, tako kot recimo kot primer vam povem, sedela sva na stolu v Ljubljani zvečer in minister gleda v nebo, vpraša minister, kaj počneš? Minister govori, Dejan, gledam zvezde. Ja, zakaj pa gleda zvezde? In njegov odgovor je bil, ja, zato, ker jih vidim. In seveda, tako mora biti jasno, minister živi v Pekingu, smog onemogoča, da večino letnega časa vidi zvezde. In to je njemu bilo tako zelo zanimivo, da je pač želel, da gledamo zvezde. In smo jih gledala. Končajva s tem lepim pogledom in seveda vse dobro ob selitvi v Ljubljano, torej v redno službo. Najlepša hvala, ker ste tudi spremljali našo dogajanje in ga na nek način prenašali tudi do naših državljank in državljanov. Svidenje. To je bilo v današnjih dogodkih vse. Vabljeni tudi prihodnič, da nas spremljate.